Šestčlanska družina Rožič iz Velenja danes živi polno življenje. Njihovi obrazi so nasmejani, šestletni Luka je zdaj živahen, bolj kot kdajkoli prej. Pred operacijo srca pa ni bilo tako. Luka nas je malo opazovala, pa zakaj zraven svojih otrok teka sem in tja, pa vsake tuk časa se usede, pa kot da bi si čevlje zavezoval ali ponovno buje ali ime kamenček, se pravi, da se je ustavil. Mi nismo vedeli, zakaj. Kasneje nam je razložil, rekel, ati, jaz sem počival. Zakaj? Rekel, tu notri me peče. Bil je veliko bolj utrujen, potreboval je več spanja kot njegovi vrstniki. Prej je še rabo tak trikrat, štirikrat in teden niti popoldne tudi spati. Čeprav bil že recimo 4 leta, ko marsikjer ni šel več. Vem, da v petek je prišel z intenzivne, od sobote naprej ni več spal. Tudi Luka se še spominja dni, ki jih je preživel v ljubljanskem UKC-ju. Fajn sem imel. Kaj si se imel? Fajn. Zakaj si se bo imel fajn? Kaj si delal tam? So bile igrače. Staršem so se v spomin najbolj utisnile zdravnikove besede, ko je prišel iz operacijske sobe. In ko je dr. Blumauer prišel iz operacijske sobe, tako rahlo nasmejan, zadovoljen s tem, kar je naredil, in je rekel, operacija je bila uspešna, fant okreva na intenzivni, vse bo dobro, vse je dobro. Wow, kaj češ boljšega, ne? Kot poudarijo starši, jih ne zanima, kaj se skriva v ozadju, kakšne politične igrice narekujejo politiko zaposlovanja. Meni se zdi zelo pomembno, da starši zaupajo zdravniku. In to, kar se zdaj dogaja, je meni grdo. No? Tudi ne vem, zakaj morajo nekoga, ki je uspešen, tako kot dr. Blumauer, in vse, kar je v Sloveniji uspešno, morajo potunkati, morajo zatreti in zapreti. In to ne obstaja. Dodata še, da je za njo najbolj pomembno zdravje otrok in njun Luka je spet zdrav po zaslugi slovenskega zdravnika.